Danes bomo v njihovi izvedbi spremljali koreografijo, ki ima naslov Spoznanje v Zali. Zakaj je takšen naslov? Motiv za koreografijo izhaja iz znanega romana pisatelja Ivana Tavčarja v Zali, ki opisuje dogajanje v Škofjeloškem hribovju v drugi polovici 19. stoletja, ko se Jernač, fant iz revne družine, zaradi mladega dekleta Rezike zaplete v pretep z ošabnim Tomažem iz bogate družine in zbeži pred roko pravice v Ameriko. Rezika mu pred odhodom obljubi zvestobo, čas pa naredi svoje in dekle se v tem času poroči ravno z ošabnim Tomažem. V plesni izraznosti utkani elementi zgodbe se lepo medsebojno dopolnjujejo in povežejo posamezne vsebinske sklope. Zaključek zgodbe da poudarek, da je kljub nesrečnim okoliščinam potrebno v življenju iskati in najti smisel, ki človeka potem žene naprej. Koreografija je delo mentorja skupine Boštjana Sveteta in pa Sare Korošak, študentke Konzervatorija za glasbeni teater na Dunaju. Avtor glasbene priredbe Klemen Stopar, oblikovalka kostumske podobe Tadeja Pance. V Zali z mladinsko folklorno skupino Mengeš. Je še pred malo dnevi pokrival strme.